dnevov študentov s pomladnimi igrami, kako se vse odvija? Tako, danes so težko pričakovane pomladne igre, vreme je enkratno, tako da res letos smo imeli srečo z vremenom, mislim, da danes en najlepših dnevov v letošnjem letu. Odvija se na igriščih za nama, poteka nogomet in pa košarka turnirja. Vsako leto dobimo najboljšo ekipo v nogometu in košarki. Na UŠC-jo poteka v odbojki, za nama pa se sedaj pričenja tisti zabavni del, ki je pa nogomet na milnici. Igre brez meja, potem pa zvečer pa zabava za Kingstoni s predskupinami, z DJ-ji in podobno. Poskrbeli pa ste tudi za to, da se študentje danes zavedajo nečesa pomembnega, namreč okolja. Kako? Tako je. Odločili smo se sploh, ker smo videli te žalostne prizore, ki so bili prejšnji teden na Lampijončkih, tudi v tej okolici študentskih domov. Odločili smo se, da bomo stanovalce, študente osveščali o recikliranju. V ta namen smo mi naredili tri sklope vrečk za reciklažo. Kasneje bomo tudi sami pomagali, šli med ljudi, bomo pomagali te smeti pobrati. Tako da letos upamo, da bo ta stvar čistejša, da bo ne bo tako podobno kot na Lampijončkih, da bodo se študenti zavedali, da v bistvu smo odgovorni do okolja in da nam bo tako skupaj lepše tudi v prihodnosti. Je bilo na tekmovanju v nogometu na milnici? Ja, izredno težavno. Razmere so bile hude, vode veliko, masno, to nas je metalo res. Sreča, da nismo poškodovani. Se tega udeležil prvič takšnega tekmovanja? Ne, sem se že lani udeležil, pa mi je bilo všeč, pa sem se še letos enkrat. Ste zmagali? Lani, ne letos, pa mislim, da bomo zmagali z lahkoto, ker ni pravih nasprotnikov. A veš mogoče, da je danes dan mladosti? Vem, ja. Se mi ne vidi. Kaj čakaš trenutno? Trenutno čakam žogo. Ne vem. Z katere ekipe si? Z Barcelone, ne, mislim, to sem drugače. Drugače sem pa s klubu Savski študentov, Krona. Drugače tudi igraš nogomet, se pravi? Tak, ljubiteljsko, po prvih ligah pa drugih, druga ne. Zakaj si prišel na pomladne igre? Prijatelji, družba, sok, pa bobi palčke. V kateri disciplini si se pomeril? Basket oziroma košarka in ga haramo, ne. Katera ekipa ste, kako se imenujete? Prepitki. Zaradi tega, ker no, to je naši... Ja, podcenjevanje in potem jim pokažemo na igrišču. To je tako. Sedaj prihajajo izpitno obdobje, morda še kakšna želja študentom. Tako, jaz upam, da bo danes maksimalno izkoristili, se sprostili, se osvežili in tako pripravili na zahtevne izpite. Potem je pred nami res obdobje izpitov. Jaz mislim, da smo imeli vsi kaj učiti, ker smo sedaj toliko malo prej se družili. In mislim, da to je lepa motivacija, da še študente pospremimo v to izpitno obdobje in skupaj se pripravimo na zahtevno delo. Hvala tudi tebi.